Koliko ženski je žrtev nasilja? Najprej bi tako rekel, da vsaki žrtev nasilja bi bilo zelo dobro, pa zelo priporočamo, da ga prijavi, zaradi tega, da se nasilje odkrije in da se ga lahko v prihodnje tudi preprečuje. Trend od leta 2010 v smislu prekrškov, ki je tudi povezano z nasiljem v družini, kršitve padajo, pri kaznivih dejanjih je pa približno konstanten. Pri kaznivih dejanjih se številke gibljajo tam med 60 in 70 kaznivih dejanj letno, pri prekrških je pa kršitev približno 200 na leto. To se pravi skupaj več kot 250, blizu 300. Kam naj bi se ženske najprej obrnili? Je to SOS, ki ga lahko pokličejo 24 ur na dan? Je to policija ali je to pravzaprav opredelenje vsake ženske posamezno? Vse poti so prave. Pomembno je samo, da ženska spregovori, ali je to žrtev, ali so to priče. Mi včasih rečemo, da tudi stene govorijo, če je na nasprotni strani oseba, ki prisluhne in to nasilje prijavi, informacije lahko dobijo na spletni strani policije, kamor se lahko obrnijo še preden podajo prijave. Podajo pa lahko na interventni številke 113, anonimnem telefonu 08-2200, gre za anonimni telefon policije, ki zagotavlja popolno anonimnost. Lahko se obrnijo na policiste, na katerokoli policijsko postajo, hkrati pa tudi na različne državne in druge nevladne organizacije, pa seveda tudi društva, posebej zavezani prijavam, so pa tudi nekatere državne organizacije, kot so centri socialno delo, zdravstvene ustanove in podobno. Katero pot bo oseba izbrala, je pa njena, našem interesu je pa, da je nasilje prijavljeno in ne, vedno pomeni ne. Naj se obrnijo na pristojne in naj spregovorijo. Ali menite, da je ženske strah, sram, da se prepozno obrnejo na katerokoli inštitucijo, od katerih smo se zdaj pogovarjala, ali policija, ali nevladna organizacija, center za socialno delo, vse jih je kar nekaj? Srečujemo se s primeri, ko ženske, otroci dolga leta trpijo nasilje, preden spregovorijo in so dolga leta trpinčena, se pa to nasilje prepozna v obliki telesne oziroma fizičnih poškodb, psihološke poškodbe lahko tudi nastanejo, lahko gre za ekonomsko, lahko gre za spolno nasilje. Veliko je pa tudi vsakodnevnega verbalnega nasilja v smislu diskriminacije, žalitev, groženj, različnih izsiljevanj. Vse pa to na vsake osebi oziroma na vsake žrtvi se v neki meri se zagotovo pozna. Je na okolici, da bi to prepoznala, teh stvari ni težko prepoznati. Prav tako pa tudi na žrtve, da sodeluje, ker brez njenega sodelovanja je take stvari težko obravnavati, težko preganjati, še težje jih je pa preprečevati. Koliko takšnih primerov se žal konča tudi smrtjo? Obstajajo primeri, ko se to fizično oziroma telesno nasilje najprej začne z modricami, praskami, vrezninami in se potem stopnjuje v hujše oblike kaznivih dejanj, lahko tudi uboj oziroma umor. K sreči takih primerov ni veliko, da bi prišlo do tako hudih posledic, so pa